križna reakcija s polimerazo, ali kakor mi rečemo na kratko PCR, je molekularna metoda, ki jo najpogosteje uporabljamo v mikrobiološki diagnostiki. S to metodo lahko dokažemo različne viruse, bakterije, glive, pa tudi nekatere parazite. Je izjemno zanesljiva metoda, s katero imamo že dolgoletne izkušnje in je zaradi svojih odličnih karakteristik najprimernejša metoda v tem trenutku za dokazovanje aktivnih okužb s SARS-CoV-2. Namreč, sami testi so izjemno občutljivi, se pravi, lahko zaznamo že zelo majhne količine virusa v vzorčkih. Žal moram razočarati razne zagovornike teorij zarot, da s temi testi pomnožujemo oziroma detektiramo kar katerokoli DNA oziroma RNA v vzorcih. To ne drži. Testi so zasnovani tako, da v bistvu detektirajo samo zelo specifičen odsek, ki je unikaten za SARS-CoV-2. To zagotovimo tako, da uporabimo posebno fluorescenčno označeno lovko, ki se veže samo na tarčno zaporedje in pa kombinacijo oligonukleotidnih začetnikov, ki nalegajo ob to tarčno zaporedje in s tem omogočijo polimerazi, da pomnoži ta odsek do te mere, da zaznamo fluorescenco, kar pomeni, da je rezultat reakcije pozitiven. Če pa v vzorcu ni dednega materiala SARS-CoV-2, pa se ti oligonukleotidni začetniki in lovka ne morejo nikamor vezati, ni fluorescence in rezultat testa je negativen. Tako da imamo v bistvu dvojno varovalo, da ne pride do nespecifičnega pomnoževanja in zaradi tega ne moremo v vzorcih zaznati drugih podobnih koronavirusov, kot so recimo SARS, MERS ali pa ostali človeški prehladni koronavirusi in zagotovo ne moremo dokazati recimo virusa gripe, ker je tako različen.